Za Krko lahko rečemo, da je podjetje, ki ga opredelimo z nazivom inovativni generik. Po poteku produktnega patenta, ki ga ima proizvajalec originalnega zdravila, z lastnimi inovativnimi rešitvami in seveda z patentnimi prijavami ščitimo naše znanje in zagotavljamo lansiranje kot prvi generik na trgu. Inovativnost pa ni samo v razvoju, torej v Krki inovativnost živimo na vsakem koraku, tako na področju ostalih poslovnih procesov, kot so proizvodnja končnih zdravil, proizvodnja zdravilnih učinkovin, registracija zdravil, kot tudi na področjih marketinga in prodaje. Torej, na nek način z vsemi temi novimi inovativnimi koraki zagotavljamo status Krke kot enega od vodilnih generičnih proizvajalcev zdravil. Začne se najprej z jasno definiranim ciljem, kateri izdelek želimo razviti, za katere trge in predvsem s kakšnimi lastnostmi. Potem pa se začne naslednja faza, ta je študij vseh informacij na trgu, vseh objavljenih literaturnih podatkov, zelo pomembni so pa tudi patenti in patentne prijave naših konkurentov in ostalih podjetij. Takoj po definiranju te faze, ki rečemo scenarijska faza, strokovnjaki začnejo z iskanjem, torej česanjem vseh teh ovir, če temu tako rečemo, patentnih in identifikacijo lastnih področji, kjer bomo z inovativnimi rešitvami razvili naš generični izdelek. Po tej scenarijski fazi nastopi za raziskovalce najbolj zanimiva, to je ta raziskovalna faza, faza raziskav in razvoja, potrditve prototipa, kjer vse te ideje, inovativne ideje vrednotimo najprej v laboratorijskem merilu in potem, ko se izkažejo in so uspešne, torej preidejo ta, bom rekel, razvojni del, jih prenesemo tudi v proizvodno merilo, kajti le rešitve, ki so aplikativne v proizvodnji, so uporabne za farmacevtsko industrijo. Ves čas v tem procesu sodelujo sodelavci z področja službe za industrijsko lastnino, ki pomagajo na koncu vsa znanja, vsa dognanja prevesti v jezik patentne prijave in kasneje skozi, bom rekel, komunikacijo s patentnimi uradi tudi do podeljenega patenta. Se pravi, v bazičnih raziskavah, ko delamo mi tukaj v laboratoriju, se pravi, če se porodi neka nova ideja, nov produkt, recimo tudi novo zdravilo se lahko odkrije, je pomembno, da mi to zaščitimo, zato ker je važno, da se ideja ne prilasti potem nekdo drug in da imamo v bistvu mi potem nadzor nad tem, kaj se s produktom dogaja, kako bo šel razvoj in seveda kakšen bo tudi končni produkt, ne nazadnje. Seveda pa v bazičnih raziskavah to potem razvoj produkta pač traja in glede na to, da mi rabimo potem nekoga, ki bo ta produkt in v samo idejo investiral, je potem to na strani farmacevtskih družb ali pa nekoga drugega, ki je pripravljen pač v to investirati. Mi tukaj kot raziskovalci ogromno svojega, bom rekla tako, življenja, energije, prostega časa vložimo v to, da se neka ideja razvije in da se dejansko pokaže njena uporabnost. In zato je pomembno, da se pač to spoštuje. Zdaj, če ne bi mi svojega dela zaščitili, pomeni, da bi nekdo, ko mi to delo objavimo, ima dostopne vse informacije in dejansko lahko te raziskave potem nadaljuje in jih pripelje do nekega končnega produkta in v bistvu iz tega potem lahko financira svoje nadaljnje raziskave, mi pa ostanemo praktično praznih rok.